Živjo, moje ime je Miha, zraven mene pa je Darko, edini slovenski kuhar v nadnaravni velikosti. Don se odpravljava v čudovito dolino reke Soče. Tam bomo pripravila en tak svež žar recept. Lososa s koromačem. Koromačem? Kaj že to? A to je tist mejhen zelen? A ne, tist je koper. A je mal večji pa zelen? Ne, tist je koriander. Darko, a si ti mislil korenja, pa si se sam zmotil? A ja, koromač! Koromač, pač! Dobrodošli v žar legendah. Soča, najlepša slovenska reka, 100%. Darko, na svetu ni nič tok lepe zelene barve, kukor je Soča. No, mogoče moj sosed, kad dan pripeljem nov avto, ampak drugač pa sigurno čist nič. Darko, ti si vedel, da je tist citat od Simona Gregončiča, krasna si bistra hči planin, da dejansko govori o Soči? Jaz sem do zdaj skos mislil, da to govori o eni super lepi, hiperinteligentni lepotički iz Visokogorja. Kaj pa to? A si vedel, da je poprečna letna temperatura Soče 10,5 stopinj Celzija? 10,5, Darko! Sam rečem, pa me zmrzi po celem telesu. To je tako mrzlo, kot tašča, ki rečeš, da boste za Božič pr tep, ne pa pr njej. No, je pa Soča tudi zelo hitra reka, tako da moraš paziti, Darko, da mi ne boš noter padel, te bo takoj odnesela, ne. Te pol dol do hidroelektraran odnese, pa bo pred pol Slovenije brez štroma, tako da to moramo paziti. Ti bom jaz do vsak slučaj dal kakšen rešilni jopič, a veš. Sam, da ne bo pol folk mislil, a veš, da si splav, pa bo začel pol gor na te plezati. Ne, se bomo nekaj spomnili. Nekaj se bomo že spomnili, brez skrbi. Ej, kaj pa to? A to si vedel, da je staro ime za zgornji del Soče Šnita? Pa to je, kot da bi vedel, da mi dva prhajava, razumeš? Darko in Miha na Šnito. Joj, pa vsem tem sem tu govoril, sem kar malo lačen rato, veš. Jaz ne vem, če bom lahko zdržal, Darko. Mihec, jaz tu ne. Darko, ampak tukaj je pa res krasen. Prav tukaj jaz čutim eno tako posebno energijo. Tle se res počutim domač. Mihec, pa ti veš, da smo na pašniku za osle? A? Nisem vedel. Veš kaj, pašnik za osle, gor ali pa dol. Takoj za nama se nahaja ena najlepših turističnih kmetij pa kempov. Jelinčič, 5 metrov stran od naju je najlepša slovenska reka. Soča, mislim, svet je lep. Pa sam eno stvar moramo narediti, da bo še lepši. Darko, kaj pravi, še cajt za žar? Soča! Ker v poletnih dneh pašejo malo lažji obroki, sma danes pripravila en taki žar recept, lahek za pripravo in lahek za trebuh. To je loso s koromačem. Mislim, da si s tem stavkom pravkor najbolj osrečil celotno populacijo soških postrvi. Drugače pa losos tudi moja najljubša riba. A to si vedel, da je življenjska pot lososa največja svetovna migracija hrane? Jaz sem do danes mislil, da je največja migracija hrane, ki greš ti v Lidla po fasungo. Kaj, a ni res? A sem kaj narobe rekel? Najprej bomo pripravili koromač. Kar pa ni koper, koriander ali pa kumina. Je pa komarček. Pa če ste zmedeni, brez skrbi. Koromač prepoznate po tem, da je bel, okrogu pa da nobeden ne ve, kako se imenuje. Koromač narežemo približno na 1 cm debele rezine in ga blanširamo. Po domače damo slan krop. Če vam pa kje leži liter vrele francoske vode, ga pa lahko poblanširate. Sam Darko, a veš, meni se to ne zdi fair, da v tem našem lepem slovenskem jeziku nimamo niti en izraz za blanširati. Pa se ga imamo. Obariti. No ja, razen tega, drugega pa nimamo. A ja, pa tudi to sem vedel, da sva na pašniku za osle, veš. Sam nisem hotel pokazati. Kje pa so vsi te osli? Kaj, grejo samo enkrat na let na pašnik pa nikoli, ali kaj? Osu. Koromač smo blanširali približno 2 minuti in ga dali v ledeno kopel. Pol pa ga bomo popekli skupaj z lososom na žaru. Darko, a si vedel, da losos odraste v reki, pol gre v morje, potem se pa vrne v isto reko, kjer je bil narejen? To je neverjetno. To sam še ljudje počnemo. A veš, ko si kot najstnik šel prvič v kemp Fiesa, kjer sta te fotr pamet naredila pred 16 leti. Neverjetno, lej.
Sami pa lososi. Sami pa lososi. Mater, sem lačen, Darko, v tej fazi mi že tale koromač dobro zgleda. Kaj pa je to? Še ekstra surovega koromača. Pa kaj bova delala? Koromačo, karpačo, ali kaj? Ti, Darko, da nimaš ti kakšne tajne pogodbe z dobavitli koromača, a? Ali kaj tazga? Ti, Darko, jaz mislim, da je počas čas, da tale loso sklene svoj življenjski cikl, a veš? Iz reke v morje, iz morja v reko, pa sem not. Pečen koromač pa smo dodali še svež narezan koromač, začinili pa smo ga z mlado čebulo, olivami polnjenimi z papriko, olivnim oljem in svežo naribano limonino lupinico. Prijatelj, dokler si ti to povedal, sem jaz že pojedel. Kdo je zlata ptička? Jo, kdo je zlata ptička? Mim grede, vrhunski losos. Pa ne moram verjeti, da bom to rekel pri polni zavesti, odličen koromač. Si imel pa prav, da je to zelo lahko kosilo. Zelo lahko. Tako da, Darko, a boš ti tole pojedel? Ja, ja. A ja, a res? No, dobro, ne, se moje pojedel. Si si pa cajt vzel? Me je že malo zaskrbel. Uf, Darko, vrhunski je bil tale losos. Sam tole z lahkim kosilom je bilo malo zavajanje, a veš. Je lahko kosilo, dokler ne poješ dveh porcij. Kaj imava pa, imava kaj za sladičko? Ni frke, evo, Lidl Plus aplikacija, bom poiskal najbližji Lidl, pa lahko ti skočeš po tortico. Evo ga, se všel ti po tortico, ne? Kaj jaz sem se ful najedil in to ne moreš varjeti z lahkim kosilom. Soča, gore, pa tako fino žar kosilo, kaj si lahko človek želi še boljšega? Čist nič. No, mogoče eno tako fajn nagradno igro. In kakšno naključje glih tako igro imamo pripravljeno za vas. Vse, kar morate narediti, je odgovoriti na vprašanje, kaj je lahko kot Darkotovi stavki po drugi uri zjutraj. No, za vas smo pripravljali vprašanje. Katero skrivno rastlino smo danes uporabili poleg lososa? Pa ni koper. Odgovore napište v komentarje pod video ali se pa derte v ekran, kar prej prime. Mi dva pa bomo izžrebala srečnega nagrajenca. Mi dva pa bomo, spet mi dva, spet moram delati, Darko. Mislim, jaz ko sem delam, a ni dost, da sem te gledal, kako si sem pripelil, a ni dost, da sem te gledal, kako kosil kuhaš, a ni dost, da sem te gledal, kako si šel v Lidl po tortico. Mislim, Darko, jaz bom pregoru. Mislim, če si pa zdaj na kalu napravite eno svežilno pijačko za oba, to bom pa še zdržal, veš? Darko, Simon Gregorčič je imel prav, veš? Jo? Krasna si bistra hči planin. Samo pogledaj si to kristalno čisto vodo. To neokrnjeno naravo. Te zelene gozdove na robu Triglavskega narodnega parka. Darko, jaz se ga ne stav, če bi ti glavo premaknil, da bi lahko Triglav videl. Do morja pa nazaj, lepo te prosim. Če bi bil jaz losos, bi se naselil klele v Soči in ne bi nikamor hodil. Mislim, plaval. Miha, če pa ti si losos, non stop nekaj migaš, težko se te vlovi, pa zrasteš do metra pa pol. Sem res? Jaz sem res losos.
Edino pravi losos ima dve prednosti, za razliko od tebe. Obstaja tudi v nedivji varianti. Kaj pa druga prednost? Tiho je. Tiho je, če? Tiho je. Jaz sem tudi lahko tiho. Boš videl, jaz bom celo pot nazaj tiho, pa ti bo pa žal, pa ti bo dolgčas.